Tole recimo je bila zgodba o nogometašu iz druge dimenzije, ki si je po daljšem sprehodu v gozdu pošteno nadihal svežega zraka in vmes se mu je zazdelo, da je nekje izgubil svojo najljubšo žogo. Tisti hip najbolj bližnja mu je bila žoga iz potoške Vehomije 5, ki se je ravno kar namakala svoji najbolj ljubejši studenčnici. Seveda se ta žoga ni pustila motiti, zato je nogometaš z vso silo svojih razmagnetenih brc ni uspel niti prestaviti. Morala zgodbe. Frisbee včasih tudi priden zaj, sploh če ga znaš vršti.